Šesti festival čokolade v Radovljici se že bliža in sicer bo potekal od 21. do 23. aprila. Pripravljamo tridnevni dogodek. No, letošnje posebnosti so sigurno čokoladne skulpture. Skulpture bodo namenjene seveda občudovanju, po drugi strani bo pa na ameriški ruleti, ki bo čokoladna, možno tudi igrati s čokoladnimi žetoni. No, za animacijo na čokoladni ruleti bo skrbel Miha Deželak in pa znan glas iz Planice Bojan Makovec. Letos bo z nami 40 čokoladnih razstavljavcev, med nami bo 5 novih, posebej bi mogoče rada omenila proizvajalca čokolade Nadalina iz Hrvaške, ki bo na festivalu predstavil čokoladno vinilko, torej čokoladno ploščo, ki jo položiš na gramofon. No in ta plošča igra zelo znano melodijo Oliverja Dragojeviča, Nadalina. No, ta plošča, ko se enkrat obrabi, ni za smeti, ampak jo lahko tudi pojeste. No, letos bo z nami tudi znan proizvajalec Bintu Bar čokolade iz Danske, ki nam bo predstavil tudi način, kako izdelati čokolado od zrnja do tablice. Torej, našemu festivalu dodajamo tudi izobraževalno vsebino. Z nami bo tudi Sebastian Kalinšek iz čokoladnice 20 Chocolate, ki je eden izmed prvih v Sloveniji, ki je začel proizvajati čokolado od zrnja do tablice. No, seveda pa se je sam festival v Radovljici pričel prav iz razloga, da imamo tukaj v neposredni bližini tovarno čokolade Gorenka, ki letos praznuje 95 let, no in s tem namenom bo na Linhartovem trgu v nedeljo tudi 95 kg čokolada z lešniki, torej vabljeni, da se posladkate oziroma da košček svoje najljubše čokolade odnesete tudi domov. No, letošnji novi okusi čokolade so zelo zanimivi in pestri. Prvič bo na festivalu pralin z mohantom, pralin za seko, z ocvirki, z olivnim oljem. No, letošnja novost je tudi blond čokolada, torej ne poznamo samo bele in črne čokolade, tudi blond čokolada obstaja. Potem bo na izbiro tudi dva nova okusa, kar se tiče sadja v čokoladi in sicer suh kaki s čokolado in pa mango s čokolado. In najbrž bo teh okusov res mnogo, večino bomo spoznali šele na samem festivalu čokolade. V Radovljico bo pripeljal tudi muzejski vlak. Tako je. Vsi obiskovalci vabljeni, da se poslužujete tudi trajnostnih oblik transporta. Torej, vlak ima to prednost, da je postajališče v Radovljici v bistvu v središču samega dogajanja, v središču samega prizorišča. Torej, na festival lahko prijete z vlakom, lahko pa prijete tudi z muzejskim vlakom. No in muzejski vlak bo tudi letos zanimiv, na njem se bo dogajalo, na njem se bodo obiskovalci lahko že med samo vožnjo tudi posladkali. Na muzejskem vlaku bo čokoladni kip in številne nagradne igre, tako da vabljeni v Radovljico z muzejskim vlakom. No pa še nekaj, da ne pozabiva, imeli boste tudi nekaj poseben dietični kotiček. Ja, res je. Obiskovalci so nas opozarjali, da je zelo težko v poplavi vse čokolade najti tisto čokolado, katero mogoče lahko določeni ljudje zaužijajo zaradi problemov z alergijami. Tako da bomo letos na festivalu določen kotiček na prizorišču namenili vsem tistim, ki lahko zaužijajo samo presno čokolado ali pa brez glutena ali pa za diabetike oziroma tudi za vegane bo ponudba. Torej, tudi ta ponudba bo letos na enem mestu. Hvala lepa za pogovor. Vaše cenjeno ime in priimek. Nataša Mikl, Turizem in kultura Radovljica. Vabljeni.